Danes bomo spregovorili nekaj o bistvu duhovnih poti, duhovne poti. In sicer pred 5000 leti so se v gozdu v Najmaširani zbrali modreci, in to zelo veliko modrecev, več tisoč modrecev. In sicer da bi pripravili tisočletno žrtvovanje za dobro vsega sveta. No, in ko so tam se zbrali, so prosili Suta Gosvamija, enega največjih modrecev, da bi on jim pojasnjeval najvišjo resnico. In pravzaprav so ga vprašali: "In sicer, kaj je tisto najvišje absolutno dobro, najvišje absolutno dobro, tisto ena stvar, ena, to je ena, pomeni, eka je ena. Šreja pomeni dobro. Prosim, povej, kaj je tisto najvišje dobro za vse ljudi." In ne samo to, kaj je najvišje dobro, ampak pravijo še: In sicer, da razni sveti spisi opisujejo na stotine in tisoče raznih stvari. In kaj je zdaj bistvo vsega? Kaj je zdaj bistvo vsega? In jenatma suprasideti, kako lahko popolnoma zadovoljimo jaz, svojo dušo, sami sebe. In sicer, kaj je cilj vsakega človeka na tem svetu? Kaj pravite? Kaj bi vsi radi? Biti srečen in zadovoljen. Kaj vi ste nekaj rekli? Ja, srečen in zadovoljen, a ne. In to potrjujejo tudi vedski sveti spisi. Pravijo, Vedanta sutra pravi: "Mi smo po samem bistvu bitja sreče." Pravzaprav ne moremo živeti trenutka brez sreče. In zato je vsaka naša misel, vsaka naša beseda, vsako naše dejanje, če se tega zavedamo ali pa ne, usmerjeno k temu cilju. Tudi če delamo stvari, ki jih ne maramo v življenju. Ampak se bojimo posledic, da bi nam prinesle neprijetne okoliščine, ki bi nas še bolj oddaljile od sreče. Torej, vsako naše dejanje išče to. In zato so tule modreci vprašali, da zdaj v tej dobi kali, v kateri zdaj živimo, to je doba prepirov in hinavščine, kaj je zdaj tisto najvišje dobro? In ena sama stvar, da ni treba tisoč enih stvari početi, ker ljudje v dobi kali so leni. Ne, mogoče niso toliko leni za materialni uspeh, odvisno od človeka, ampak predvsem pa duhovno leni. Ljudje mislijo, da verjamejo ljudje v čudeže. Da jim bo smrt prinesla čudež. Da bojo živeli neko povprečno življenje, materialistično, do trenutka smrti, in potem jim bo smrt prinesla čudež. To je običajna vera ljudi. Tudi pobožnih, a ne. Recimo, lahko da živimo tukaj v krščanskem okolju, zdaj bom dal ta primer, ampak velja za cel svet, ne samo za krščansko okolje. Živi čisto običajno materialistično življenje, ne. Neki človek, ki se ima za pobožnega, ki je kristjan, ki gre vsako nedeljo k maši. In verjame, ampak drugače živi materialistično, in verjame, da po smrti se bo zgodil čudež in bo šel v nebesa. Da bo se popolnoma spremenilo njegovo stanje bivanja. Iz nekega materialističnega življenja v blaženo življenje. In ateist ravno tako verjame v čudež.
In je prepričan, da zdaj živim in potem me ne bo več, ko bom umrl. Spet verjame, da mu bo smrt prinesla drastično spremembo bivanja. Ampak oboje je iluzija. Krišna pravi v 8. poglavju Bhagavad Gita: Yam yam vapismaram bhavanti ajantyante kalivaram, tam tam aveti kauntaya sadatat bhava bhavita. Kakršnokoli stanje bivanja ima človek v mislih, ki zapusti telo, to stanje nedvomno doseže. Se pravi, karkoli smo mi prenesli do trenutka smrti, kakršnakoli je naša zavest v trenutku smrti, to mi samo nadaljujemo. Ni tukaj nobene čarovnije, nobenega čudeža glede tega. Ja. Zato je tako pomembno, da mi iščemo resnico in skušamo nebesa v bistvu živeti zdaj, oziroma duhovni svet, a ne? Da živimo zdaj. Ja. In to je zanimalo modrece. Kaj je tisto dobro, ki nas popolnoma usreči? A ne? Kaj smo mi rekli, da bi bili radi srečni. Vsi bi bili radi srečni. A ne? In kaj je zdaj tisto, ker nas že zdaj usreči, ne šele neka obljuba po smrti. No in potem sicer so postavili še več vprašanj, ampak to se bomo osredotočili na to bistvo. In potem Suta Gosvami v naslednjem poglavju, to se dogaja čisto na samem začetku Šrimad Bhagavatama, v drugem poglavju prvega speva Suta Gosvami začne odgovarjati in pravi, da že samo vprašanje lahko nas popolnoma usreči. Zato, ker išče resnico. In potem pravi: Savej pom sem paro darmo jato baktira dokšače, ahejtu kia pratihata, jaj atma suprasidati. In da bi bila atma to je jaz ali duša, kakorkoli zajemo, se pravi mi sami, da bi bili suprasidati. Prasidati pomeni srečen. Prej smo rekli, da je srečen, zadovoljen, da je to celi življenje. Ampak pravi Suta Gosvami, da ni samo cilj samo biti srečen, zadovoljen, ampak suprasidati. Su je še presežnik. Se pravi, popolnoma srečni, skrajno srečni, brezmejno srečni, blaženi. Da bi bili blaženi, je samo ena rešitev. In to je ahetuki bhakti. Ahetuki pomeni brezpogojna. Brezpogojna ljubezen. In ta ljubezen ne sme biti prekinjena. Se pravi, nikoli se ne sme niti za trenutek končati. A ne? Se pravi, če se nam za trenutek ta ljubezen konča, pomeni, da tist hip nismo srečni. Oziroma nismo suprasidati. Ker v resnici je to naša temeljna potreba. Jasno, po tej blaženosti. In ta pride samo z ahetuki bhakti. Z brezpogojno bhakti, ki je apratihata, se pravi, ki večno traja, ki se nikoli ne prekine, niti za trenutek. Ja. In potem preostalih 17 tisoč 900 verzov in tok pojasnjuje, kako doseš to ahetuki bhakti. Ampak že samo to drugo poglavje prvega speva je nekako povzetek vsega Bhagavatama. In to potem pojasnuje, da kaj je učinek bhakti, te ahetuki bhakti. In pravi: Vasudeve bhagavati bhakti yogah prayojita. Janayati shu vairagyam gyanam chayata ahetukam. Se pravi, da ta ahetuki bhakti do Krišne, pravi Vasudeve bhagavati. In to, se pravi, v naslednjem odgovoru pravi, da je to Krišna. In zakaj Krišna? Krišna ni nek sektaški pojem Boga. A ne? To sem prej še pozabil omeniti, da mora biti ta ahetuki bhakti namenjena ne nekemu pogojenemu, omejenemu živemu bitju, jasno tudi do njega, ampak mora biti do adokšače. Adokšača je
absolutna resnica, Gospod, posebljena absolutna resnica, ki je onkraj naše čutne zaznave. Adokšača. Akša so oči in Adokšača je tisti, ki presega našo čutno zaznavo. Ja. In zakaj mora biti usmerjena do absolutne resnice, do absolutne osebnosti? Zakaj ni dovolj do naše žene ali moža ali in otrok? Kaj pravite? Vse je minljivo. Vse je minljivo. Ti si že natreniran. Še premalo. Od kakšnega novega bi rad slišal. Kakšno razmišljanje, da lahko malo razvijemo kakšno misel. Ja, vse je minljivo. Ne? Krišna pravi v 5. poglavju Bhagavad Gita, jehi sansparshaša boha, duhka yoga evati, adyantavantah kaunteya natesha ramati buddha. Ne, duhka yona je evati. Ja sem videl, da je nekaj narobe. Skratka, da modri ne iščejo zadovoljstva v tem svetu v predmetih čutne zaznave. Tisto, kar je utipljivo. Zakaj ne? Ker ima adyantavantah kaunteya, ker ima vse svoj začetek in svoj konec. In zato nas v nesreči. Že po samem bistvu. Vse, kar se, ker noben, ki je pri zdravi pameti, ne želi, da bi tisto, kar ga usrečuje, minilo. A ne? In vse, kar nas usrečuje v tem svetu, bo minilo. Po svojem zakonu. A ne? Se pravi, karkol se mi zanašamo, da nas bo usrečeval v tem svetu, recimo nek minljiv odnos s možem, ženo, otroki, starši, prijatelji, sorodniki in tako naprej, so sam vir nesreče, duhka jonaja, pravi Krišna, da porodijo nesrečo, dobesedno porodijo nesrečo. Se pravi, tisto, kar nas usrečuje, je rojstvo naše nesreče. Ne. Tako da, zato ne spada v kategorijo, da bi nam prenašali suprasidati, se pravi popolno zadovoljstvo, večno zadovoljstvo, neprekinjeno zadovoljstvo. Ja, in to je možno samo v odnosu z absolutom. Ja. In to mora biti ljubezen. Brezmejna ljubezen. Drugo nas ne zadovolji. Drugo nas ne zadovolji. Drugo je vse, če imamo neke sebične želje resnic, nas prav te želje prizadanejo, nas ranijo. Ja, no in to je odnos z Krišno. Zakaj zdaj se vrnemo spet na to, zakaj Krišna? Krišna pomeni vse privlačen. Bog je po definiciji vse privlačen. Privlači vsako živo bitje. Ne bo še tak zagrizen ateist, ga Bog neustavljivo privlači. Mogoče sploh, mislim, vsekakor ne ve tega. Ne. Ampak Krišna pravi v 10. poglavju, da jat jat vabhuti mat svatvam šimat urjitam eva, ta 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 vavagachatvam, da je vse, kar nas obdaja v tem svetu, vse, kar je lepega, vse, kar je privlačnega, kar je znemirljivega, je samo iskra Božjega veličastva. Se pravi, je Bog, ne? Z drugimi besedami. Se pravi, če nas privlači lepota narave, lepa glasba, nasprotni spol, dobra hrana, vse je v resnici samo iskra Božjega veličastja. Se pravi, nas neustavljivo privlači Bog. Ampak, kot Krišna pojasnuje v 9. poglavju Bhagavad Gita, da če mi usredotočimo svojo pozornost na te stvari, ki so ravno tako Bog, ker je Bog absolut, a ne, ker nič ne more biti ločeno od Boga, se mu, se pravi, vzpostavljamo odnos z njim na napačen način. Zakaj na napačen način? Zato, ker so to samo minljivi, se pravi, minljive stvari, minljivi prikazi Božjega veličastja. Se pravi, to je
materialno pomeni minljivo in hkrati ločeno od samega bistva Krišne. A ne. Čeprav je njegov delec, prek njega se izraža vse privlačna lastnost, ker vsem se izraža vse privlačna lastnost. A ne. Mogoče nas ne privlačijo komarji, ampak drugega komarja privlačijo, ne. Da se parijo med sabo. A ne. In tako je z vsemi stvarmi na svetu. Nekoga nekaj privlači. Ja, in Krišna pomeni vse privlačen. In zato je ta neskončna ljubezen do vse privlačnega tista, ki nas zadovolji srce. In nič drugega na tem svetu. Ja. In okej, to smo zdaj se naučili, zvedeli. Ampak ni zadost, če samo to vemo. In potem Suta Gosvami naprej pojasnjuje, da pravi, jivasya tattva jigyasa, da živimo zato, da poizvedujemo absolutne resnici. Se pravi, če mi hočemo nekoga imeti radi, ljubiti, mi ga moramo najprej spoznati. A ne? Ne moramo, če rečem, tebi, da moraš ljubiti neko Francko tam, a ne. Te zanima, kdo je zdaj ta Francka, a ne. Kako sploh izgleda, a ne. Od kje se je vzela, kaj počne, a ne. Koliko je stara, ne. Vse to nas zanima, kdo so njeni prijatelji, ne. Kaj je. Vse nas zanima o tej Francki, če bi jo morali ljubiti, a ne. In ravno tako pravi Suta Gosvami, ni zadost, da mi imamo koncept, moramo imeti ljubezen do Boga, do Krišne. Moramo Krišno spoznati. Zato pravi, jivasya tattva jigyasa, da živimo zato, da poizvedujemo absolutne resnici. Ja. No in potem naprej pojasnjuje, kaj je absolutna resnica? Vedanti tattva vidas tattvam yajnanam advayam brahmati paramatmeti bhagavaniti shabdati. Da ta absolutna resnica se kaže v treh vidikih. In sicer kot Brahman, vse prežemajoči duh, a ne, svetloba, o kateri govorijo kakšni jogi, a ne, in je njihov cilj. Potem kot paramatma, kot nadduša, ki spremlja živo bitje v vseh okoliščinah v srcu in je vir tudi v bistvu vseh svetov. In končno Bhagavan, vsevišnja božanska osebnost, sam izvor vsega. Tako Brahmana, tega vse prežemajočega duha, in kot tudi paramatme oziroma nadduše. Ja. No, in potem pravi, da v vseh naših življenjskih okoliščinah, ne glede na naš položaj, ali smo moški, ali ženska, ali črnc, ali belc, ali Slovenc, ali Kitajc, ali smo zdravniki, ali smo umetniki, ali smo učitelji, ali smo učenci, ali smo otroci, ali smo starci. Ne glede na naš življenjski položaj, en sam cilj bi moral biti v naših mislih. In sicer, kako zadovoljiti Gospoda. kaj pravzaprav pomeni hetuki bhakti? Ta brezpogojna ljubezen, o kateri smo govorili, da edina nas zadovoli. Oziroma, ne samo zadovoli, ampak nas popolnoma zadovoli, skrajno zadovoli, večno zadovoli, je... zdaj, se pravi, kaj smo govorili, zdaj se mi malo strino ušla. Ja. Ja, to vem, to sem zdaj na koncu razlagal. No, skratka, je, da zmeri postavimo Gospoda na prvo mesto. To nas popolnoma zadovolji. To je ahetuki bhakti. To je čista brezpogojna ljubezen. V vseh okoliščinah. A ne. Ja. in zato potem modreci, zdaj bom malo preskočil v Bhagavatamu, eno
en del. In pravijo, da zdaj v različnih jugah, teh dobah, ne, zdaj smo rekli, da mi da živimo v dobi Kali, prepirov in hinavščine, obstajajo različne poti do spoznanja Krišne, do spoznanja Boga. In pravi, da v dobi, v Satya jugi, v zlati dobi, kjer je večina ljudi modrecev, takrat je proces za samo spoznavanje meditacija in so se posvečali meditaciji več tisoč let. In potem v tretja dobi, kot bi lahko rekli, se brni dobi, kjer so se človeške zmožnosti zmanjšale, takrat so pripravljali velika žrtvovanja, da bi dosegli spoznanje. In v dvapari jugi, lahko bi rekli bronasti dobi, eni dobi pred nami, so se za samo spoznanje posvečali tempeljskemu čaščenju. In mi imamo še zmeri tudi tempeljsko čaščenje. In v dobi Kali, v kateri živimo zdaj, ki je polna napak, Kalera doša nidirajan astih jeko mahanguna, kirtanat eva krišnasya muktah sangah param vrčet. In sicer pravi, doba Kali je Kalera doša nide. In sicer nide pomeni ocean in doša pomeni napak. Se pravi, Kali pa je doba Kali. Kalera doša nidirajan. Se pravi, o kralj, v dobi Kali, doba Kali je ocean napak. Kamorkoli se ozremo, je kaj narobe. Recimo v dobi, v zlati dobi, v Satya jugi, je deževal samo po noč. Čez dan je lepo bilo toplo. Ni bilo vroče, ni bilo mraz. Vse je bilo bujno, rasel. Nič ni bilo treba delati na polju. Nobenih sadovnjakov imeti zasajenih. Nobenih rastlinjakov. Ni bilo tam, kaj ga ni bilo treba. Si odprl usta, pa ti je banana odpadla. Kaj ti je prešel. Se pravi, vse popolno. Ampak v dobi Kali ni tako. Da bi samo po noč lepo deževal, glih to, kakor je treba. Imamo točo, da smo videli viharje. Ne vem, kdaj, včeraj ali kdaj. Sem slišal, vse eni rekli, da je eni vasi vsem hišam streho odkril. V vasi. Ena nevihta prevršila. Vse je odnesel. Tle ne daleč stran v Zagreškem templju ste verjetno slišali, 70 metrov ali koliko stran streho vrgel. Enim sosedom na vrt. Še dobro, da ne na streho, ko bi še v njim streha šla. Skratka, kamorkoli se ozremo, cel kup enih napak, cel kup enih nevšečnosti, cel kup enega trpljenja. Tle komarji radi pijejo kri. Ja. No, kakorkoli že, skratka, kljub temu, da je doba Kali prinaša nenehno eno trpljenje, mi tega ne moramo spremeniti. Ampak je ena velika dobra lastnost, ena velika odlika v dobi Kali. In sicer pravi, kirtanat eva krišnasya. Če samo pojemo Krišnovo ime, lahko se rešimo te ujetosti v ta svet, in dosežemo najvišjo popolnost. To ahetuki bhakti, o katerem govorimo. S katero lahko dosežemo suprasidati. Skrajno srečo. In ta ideja o petju gospodovih svetih imen ni nekaj sektaškega. Že prej smo govorili o Krišni. Krišna me nešteto imen. In ravno tako sveto ime je prisotno povsod v vseh duhovnih izročilih. Recimo, molitev, ki jo je Jezus učil svoje učence, je bila,
Oče naš, ki si v nebesih, a ne, prav, posvečeno bodi tvoje ime. Ravno tako ne bo slavljeno, v bistvu, Božje ime. Potem še v stari zavezi so piše v psalmih, kdor kliče Božje ime, ta bo rešen. In v islamu imajo 99 Božjih imen, Allahovih imen, ki jih kličejo vsak dan. In končno, tudi budisti celo kličejo Božje imena Bude. Ja. Tako da vidimo, da ta pot ni nekaj sektaškega, ampak je obče veljavna, bi lahko rekli, v dobi Kali. Se pravi, doba Kali traja zadnjih 5000 let. Se pravi, to je proces, ki se mu ne moramo izogniti. In tudi Krišna pravi v 10. poglavju, Bhagavad Gita, jagyanam japa yagyosmi. Med jagjami, se pravi med žrtvovanji, sem japa yagya. Japa pomeni petje svetih imen. Se pravi individualna meditacija, da se posvetimo mantranju svetih imen. Ja, mantra meditaciji, kot se temu sodobno reče. Ja. In to s to mantra meditacijo, s tem petjem svetih imen, dosežemo najvišjo popolnost. Najvišjo popolnost. Ja. In zato pojemo bakte, probamo pet 24 ur na dan, kot pravi gospod Čaitanja, v svoj šikšaštaki, v slavnem tretjem verzu. Trinada pisaničana, taruri vasahištana, amanina mana dena kirtanejah sadahari. In sicer sada pomeni zmeraj. In kirtanih pomeni slavljenje. Se pravi, zmeraj bi morali slaviti Krišno. Kirtanih sadahari. In isto pravi tudi Jezus. Ne? Pravi, neprestano molite in se nikoli ne naveličajte. Ja. In naš cilj je, da bi zmeraj peli sveto ime. In dokler nismo zmožni 24 ur na dan peti sveto ime, potem se nam ačarje, veliki učitelji, dal proces, kako lahko pojemo sveto ime. In pravi, 16 krogov, minimum, nam je v pomoč, da potem lahko se tudi čez dan spominjamo svetega imena. Ja. Ker je to pot do tega, da bi bili suprasidati. To, kar mi vsi iščemo, življenje za življenjem. Se pravi, tudi če nismo čisto prepričani, a to drži ali ne drži, lahko naredimo poskus za eno življenje. Koliko življenj smo že zapravili z raznimi drugimi poskusi. Ne? Nešteto življenj smo zapravili z poskusi, da bi bili srečni prek tega, da bi zbrali bogatstvo, da bi uživali z nasprotnim spolom, da bi ne vem kaj dosegali v tem svetu, da bi bili slavni, da bi bili lepi, da bi bili močni. A ne? Ampak vsakič nam je spodletelo. Zato poskusimo zdaj s petjem svetih imen. In naravnati svojo zavest v bistvu v ljubečem danem služenju Krišni. In potem Krišna pravi, kakršnakoli, če je tvoje stanje zavesti tako, da se me spominjaš mene ob smrti, Anta kalem, če mame va, smaran muktva kilivram, jeh prejati samat pa vam, jati nas teatra sam še. Se pravi, če se spominješ mene, ko zapustiš telo, potem v trenutku postaneš enak meni. In o tem ni nobenega dvoma. In Krišna je Satčitananda Vigraha. On je, njegovo telo je iz blaženosti. In iz večne blaženosti. Polno zavedajoče se blaženosti. Ja. Hare Krišna. In se pravi, tudi mi postanemo naše telo postane iz blaženosti. Kdo ne bi bil rad sestavljen iz blaženosti? Hare Krišna. A ti se javiš, da bi bil rad nesrečen? Da bi bil blažen. Ja, bili si blaženi. A kdo ne bi bil rad blažen? Kdo ne bi bil rad srečen?
nobenega pogumnega kandidata, ki ne bi rad srečal. Enkrat sem vprašal eno skupino enih mladih, koliko odstotkov srečni bi bili radi? Pa je ena odgovorila punca, da bi bili radi da bi bila rada 99,99% srečna. Pa sem rekel, ja, kaj pa ta 0,01% pa verjetno zato, da bi dosegla še višje stanje sreče. Pa je rekla, da ja, ne. Se pravi, da tudi tisti kanček nesreče, ki ga želimo uživati, mislim, doživljati na tem svetu, je namenjen temu, da bi bili še bolj srečni. A ne. Da bi se rešili nižje stopnje sreče. A ne. In ja, mi smo tudi pohlepni po najvišji stopnji sreče. A ne. Ne smemo biti zadovoljni, v tem primeru ne smemo biti z malim zadovoljni. A ne. Ampak moramo biti zadovoljni samo z najvišjim dobitkom. In to je, da smo super siteti. Skrajno srečni.